Danes tukaj na Štuku znova poteka tradicionalna študentska krvodajalska akcija Čast in pol litra in tokrat se je udeležil tudi posebni gost MK, ki poskuša mlade prepričati, da pristopijo k krvodajalstvu, kajti prav mlado kri, oziroma mlade krvodajalce na Rdečem križu najbolj potrebujejo, da širijo svojo bazo. Sicer so zaloge krvi trenutne v redu, ampak vedno opozarjajo, da krvodajalstvo v upadu in želijo to trend torej spremeniti tudi s takšnimi akcijami. Ne, ni prvič, bil sem že parkrat, samo ne vem kolikokrat, tako da je, že šteje, da sem krvodajalec. Na splošno se trudim biti za vzgled za dobra dejanja in danes je pač dejanje, ki rešuje življenja in je namen to, da čim več ljudi vidi in ugotovi, da lahko tudi sami pomagajo. Želimo za to akcijo zdaj nekoliko povečati zaloge krvi za te jesenske mesece, ki so pred nami. V tekočem letu ni bilo nobenih predlogov, smernic na nivoju države, kako naprej. Mi resnično želimo, da dobimo te smernice in navodila.